Rdeča kapica. Nekoč je živela deklica, ki ni šla nikamor brez živo rdeče kapice. Zato so jo vsi klicali Rdeča kapica. Nekega dne je mama dejala: Babica je zbolela, odnesla ji boš nekaj hrane, ki ti jo bom naložila v košarico. In tako se je Rdeča kapica odpravila na obisk babici, ki je živela v koči sredi gozda. Ko je veselo skakljala po gozdni poti, je nenadoma pred njo skočil volk in jo povprašal: Kam pa kam, Rdeča kapica? Na obisk grem k bolni babici, košarico z dobrotami ji nesem, je odgovorila Rdeča kapica. Zviti volk pa ji je nato svetoval: Zakaj pa ji ne nabereš še šopek lepih rožic? Gospod volk, ta misel pa ni slaba, je rekla in začela nabirati cvetje. Medtem, ko je Rdeča kapica nabirala rožice, je volk hitro stekel k babici, potrkal je na vrata babičine koče, zaslišal je slaboten babičin glas: Stopite naprej! Lačen volk pa je kar skočil v sobo, bolno babico je spodil iz postelje in jo zaklenil v drugo sobo. Poiskal je shrambo in pojedel vso hrano, ki jo je našel. Kmalu za volkom je prišla do babičine koče še Rdeča kapica. 3-krat je potrkala na vrata. Kar naprej, je s cvilečim glasom zaklical volk, ki se je pretvarjal, da je babica. Rdeča kapica je vstopila in v postelji zagledala babico, ki pa je izgledala zelo čudno. Presenečeno jo je vprašala: Babica, zakaj imaš tako velike oči? Volk je s cvilečim glasom zacvilil: Da te bolje vidim. Babica, zakaj pa imaš tako velika usta? Je zopet presenečeno vprašala Rdeča kapica. Volk je tokrat zarjovel: Da strašno zatulim. In volk je strahotno zatulil, skočil iz babičine postelje in še vedno lačev zagrabil košarico z dobrotami, Rdečo kapico pa zaklenil k babici v drugo sobo. Pohrustal je še vso hrano iz košarice ter sit kot boben zaspal v babičini topli postelji. Mimo koče pa je slučajno šel lovec, ki je zaslišal babičine in dekličine klice na pomoč. Planil je v sobo, rešil iz zaklenjene sobe babico in Rdečo kapico, spečega volka pa naglo stresel iz postelje ter ga kriče nagnal iz babičine koče. Volk se je tako ustrašil, da je od strahu hitro stekel v gozd, kjer se še vedno skriva pred ljudmi. No, pa smo ga pregnali poredneža. Zdaj se brez strahu sprehaja naša Rdeča kapica.